Ali ste vedeli, da so Sloveni bili omenjeni že v antičnih virih? V tem videu raziščemo skrivnostno zgodovino Slovenov, ki so jih stari Grki in Rimljani poznali kot Venete in Venede. Zgodovinarji, kot so Plinij Starejši, Tacit in Ptolemaj, so zapisali, da so bili Sloveni zelo veliko ljudstvo že v 1. in 2. stoletju našega štetja. Kako so se Sloveni borili z Rimljani in Goti? Kdo je poskušal izbrisati njihovo zgodovino? Pridružite se nam na poti skozi čas in odkrite fascinantne povezave med antičnimi Veneti in današnjimi Slovenci. Prepovedana zgodovina vas čaka. Prva zanesljiva sporočila v Slovenih onstran meje rimske države pri grških in latinskih piscih po mnenju večine analiziranih avtorjev izvirajo iz 1. in 2. stoletja našega štetja. Plinij Starejši, ki je umrl leta 79, in največji antični zemljepisec Ptolemaj, ki je umrl okrog leta 178, sta pripovedovala o Venedih, ki žive ob Visli oziroma ob vsem Venetskem zalivu, ob južnem obrežju Baltskega morja oziroma ob Venetskem morju. Zgodovinar Tacit v svojem opisu Germanije iz leta 98 pa ni vedel, ali naj prišteje Venete k Germanom ali k nomadskim Sarmatom. Vsi trije antični pisci so za Slovene uporabljali ime Veneti oziroma Venedi. Z imenom Venedi so Germani imenovali Slovene v celoti, kot obče ime oziroma ime roda, genusa, ali pa kot posamezna slovenska plemena ali ljudstva, Venden, Vinades, Vindiše, v pomenu vrste oziroma species. Že v začetku našega štetja so bili Sloveni po mnenju teh piscev zelo veliko ljudstvo. Številni avtorji, med njimi tudi največji slovenski zgodovinar 20. stoletja, profesor Bogo Grafenauer, so v svojih delih enačili Venete, Venede, Vinde in Slovene, Slovence. Naše domače ime Sloveniji je precej blizu imena Suavenoj, ki ga je v 2. stoletju našega štetja zapisal Ptolemaj. Poleg tega je ime Sloveniji izrecno zapisano v slovenskih jezikih v 9. stoletju in pozneje. Na zemljevidu Tabula Peutingeriana je bilo severno od antične Dacije, današnje zahodne Romunije, imenovano ljudstvo Venadi Sarmati. Venedi pa so bili navedeni tudi severno od ustja Donave med Donavo in Dnestrom. Tako so menili Šafarik, Trstenjak, Državin, Grafenauer, Sedov in drugi. Tabula Peutingeriana predstavlja predelavo zemljevida sveta, ki ga je v času cesarja Avgusta sestavil njegov prijatelj Vipsanius Agripa na začetku našega štetja. Obdelava omenjenega zemljevida naj bi bila izvedena v 3. stoletju našega štetja po nekem Kastoriju z namenom sestaviti tabele vojaških cest v rimskem cesarstvu. Spominski kovanec ali medalja cesarja Voluzijana Augusta iz 3. stoletja, natančneje iz leta 253, dokazuje, da je med imeni sosednjih plemen v grščini in latinščini izrecno omenjeno ime vendskega naroda. Avtokratskemu cesarju Vandalov, Fincev, Galindev, Vendov, Volusijanu Augustusu. Cesar Volusijan je naštete rodove in plemena, med njimi tudi Vende, s pomočjo vojskovodje Emilijana premagal in izgnal iz rimskih dežel. Vendi, Vindi ali Slovenci so se v 3. stoletju očitno bojevali z Rimljani pri reki Donavi.
Marcijan Heraklitski, grški geograf, ki je živel v 4. stoletju, je pisal o Sarmatiji, v kateri naj bi živelo 56 narodov, med njimi tudi Venedi. Najpomembnejši zaliv v njej pa se je imenoval Vindski zaliv oziroma Venetski zaliv ali Vendski zaliv. Sveti Martin iz Tursa je v prvi polovici 4. stoletja omenjal Slovene oziroma Sklavi v Panoniji, kjer je bil rojen tudi sam. Psevdo-Kesari, vir iz konca 4. ali začetka 5. stoletja, je nedvoumno imenoval Slovene oziroma Sklavenoj in zapisal, da so tedaj prebivali ob Podonavcih ali Fisonitih na levem bregu reke Donave. Armenec Mojzes Horenski je pred letom 482 omenjal 25 rodov Slovenov v Trakiji, obenem pa tudi, da so se tja priselili Bulgaro-Vendi, kar je možno razumeti kot Volgaro-Slovene, oziroma Slovene, ki so se tja priselili iz območja ob reki Volgi. Tudi Jordanes je Slovene omenjal že v 4. stoletju. Svoje delo je res pisal okoli leta 550, a je v njem priznaval slovensko pleme pod imenom Vinidov, Venedov, Venetov, ki jih je med letoma 332 in 350 v okrutni vojni premagal in preganjal gotski kralj Ermanarik. Od vojne cesarja Voluzijana s starimi Venedi in njihovimi spremljevalci do bitk Slovenov z Goti vladajočega Ermenarika je minilo le kakšnih 100 let. Ne obstajajo nobeni zgodovinski viri ali podatki, da bi se v teh 100 letih rodovi ali plemena Venedov kamorkoli preselila oziroma odselila. Zato je edini logičen sklep, da so Venedi oziroma Veneti Plinija, Tacita, Ptolemaja in Voluzijana ter Vinidi, Venedi, Veneti, Jordanesa en in isti rod. Očigledno torej Sloveni. Slovenskost Jordanesovih Vinidov je očitna in je zdravo pametjo ni mogoče zanikati. Takšnega mnenja so bili tudi Naruševic, Karamzin, Surovjetski in drugi. Med Nemci pa Schlözer, Gebardi, Manert, Bule, Wilhelm, Luden, Voigt in drugi. Dvomiti v istovetnosti izvora jezika in navad teh dveh ljudstev, starih Venedov oziroma Venetov in novejših Vindov, torej Slovenov, je po vsem tem vedenju napačno in nesmiselno. Proti istovetnosti starih Venedov, Venetov, Vinidov in Vindov ali Vendov oziroma Slovenov, Slovencev, Jordanesa je nastopil sam oče Slovanov, Čeh in vatikanski vojak, jezuit Josef Dobrovski. Razglasili so ga za glas preroka in avtokrata na področju slovenske zgodovine in jezikoslovja. Pod njegovim okriljem in zastavo so z eno samo potezo uničili vso starodavnost Slovenov v Evropi. Antični Venedi oziroma Veneti so enkrat postali Kelti, enkrat Germani, enkrat Litovci, enkrat Čudi, Slovene, po Dobrovskem Slovane pa so razglasili za nov mongolski narod, ki naj bi prispel v Evropo šele v 5. stoletju. Poleg Dobrovskega pri tem zavzemajo vodilno mesto Nemci, Schütz, Parrot in Haling. Tudi Prokopij Cezarejski, ki je svoje delo napisal sredi 6. stoletja, je Slovene omenjal že v 5. stoletju. Njegova pripoved o vrnitvi Herulov na Dansko in v Skandinavijo leta 495 namreč jasno kaže, da je bilo območje poznejših dežel Češka in Moravska ter vzhodnih delov Germanije ob Visli proti Labi in Zali že pred koncem 5. stoletja naseljeno Sloveni, Slovenci.
O tem, da so Sloveni v 3. in 4. ali najpozneje v 5. stoletju živeli na levi obali reke Donave, Istra ali mitične rajske reke Fison, imamo torej neposredne zapise vsaj 5 avtorjev: svetega Martina iz Tursa, Psevdo Kesarija, Mojzesa Horenskega, Jordanesa in Prokopija. Vez med temi avtorji in starimi antičnimi pisci Ptolemajem, Plinijem, Tacitom in Starbonom predstavljajo Marcianus Heraklitski, kovanec ali medalja cesarja Voluzijana in tabula Peutingerijana. Posebej izpostavljamo za Slovene, Slovence in Slovene, Slovake izjemno škodljivo početje očeta Slovanov, jezuita Josefa Dobrovskega. V češko slovstvo, posledično pa tudi v slovensko, slovaško in nazadnje še naše slovensko slovstvo, je vpeljal novo ime Slovani, s katerim so postopoma zamenjali naše staro domače izvirno zgodovinsko ime Sloveni. Namerno je pomešal staro ime Sloveni z novimi imeni Slovani, Slavjani in Slaveni, čeprav je povsem jasno, da je pravo, izvirno in zgodovinsko ime zgolj ime Sloveni. Zapisal je, da naj bi bili Prokopjevi spori dejansko Srbi. To pa naj bi bilo staro domače obče ime vseh Slovenov, po njegovem Slovanu. Drži, da se mu je tedaj po njegovih lastnih besedah to zgolj zdelo, a danes je za številne Srbe to postalo neovrgljivo dejstvo, kaj je res, pa jih ne zanima. Stare Venete, Vende, Vinde je razglasil za izvorno nemško ljudstvo, zato naj Plinjevi Venedi ne bi imeli ničesar skupnega z Jordanesovimi Venedi, čeprav je slednji Venede oziroma Venete jasno imenoval Sloveni. Za začetnika slovenskega, po njegovem slovanskega slovstva v 9. stoletju, v obdobju Cirila in Metoda, je določil starobolgarski jezik, namesto slovenskega jezika, kot se je tedaj jezik dejansko imenoval. Namerno in načrtno je uveljavljal ter širil zmotno in napačno prepričanje, da so se Sloveni, Dislaven, sam je uporabljal napačno anahronistično ime Slovani, pod tem imenom v zgodovini prvič pojavili na začetku 6. stoletja pri Prokopiju in Jordanesu. Zakaj so nam tisti, ki razlagajo, da so Slovani prišli v naše kraje šele v 6. in 7. stoletju izza Karpatov, zgoraj opisanih jasnih dejstev ne povedo in o tem raje molčijo? Zato, ker 1000-krat ponovljena laž naposled postane resnica. A tudi za takšno resnico se naposled, slej ko prej, vendarle izkaže, kaj je res in kaj ne. Slovenci nismo narod brez korenin. Naši predniki so bili zapisani v zgodovino že pred več kot 2000 leti. Medtem ko so nekateri želeli izbrisati resnico in nam vsiliti teorije o prihodu v 6. stoletju, zgodovinski viri ne lažejo. Slovenci smo bili to od nekdaj, močan, starodaven narod, ki je preživel vojne, imperije in manipulacije zgodovine. Čas je, da povrnemo svojo pravo zgodovino. Hvala, da ste si ogledali to epizodo o skrivnostni zgodovini Slovenov. Če vam je bilo všeč, ne pozabite všečkati tega videa in se naročiti na naš kanal Prepovedana zgodovina. Še veliko zanimivih zgodovinskih zgodb pa vas čaka v naslednjih videih. Kliknite na naslednji video in nadaljujte z odkrivanjem prepovedanih zgodovinskih resnic.